Živijo, lep pozdravček iz Hudevone. Danes se vam oglašam z eno povsem novo zadevo. In sicer vas vabim, da se udeležite skupnega kvačkarskega izziva. Kvačkali bomo takšen lep, odbit, pisan, hud pončo. Poimenovala sem ga kar hud pončo. Ravno kar sem ga končala, sveže je narejen. Verjetno se marsikatera od vas spomni našega lanskega projekta, oziroma bilo je januarja letos, ko smo delali dekico vseh sort. Letos pa sem se odločila, da si bomo naredile pončo. Torej, kako sodelujete v našem izzivu? V spletni trgovini Hudavona vas že čakajo kompletki pripravljenih prejic za izdelavo pončota. Potrudila sem se, da sem naredila različne komplete z različnimi prejami, različnimi sestavami, različne barve. Nekatere so res odbite kombinacije, pisane, nekatere bolj umirjene. Tisti, ki ne želite vsakih nekaj vrst menjati barve, lahko izdelate pončo pač iz ene preje, ki se lepo preliva. Tako da upam, da se bo za vsako nekaj našlo. Sama sem delala pončo iz preje Number One. To je krasna, res lepo sukana, prijetna anti-peeling preja. 100% akril, nič se ne mucka. Delo z njo je res krasno, kar letelo mi je od rok. In tudi iz te preje so kompletki pripravljeni. Porabila sem za svoj pončo slabih 800 gramov, torej 8 klopk. Največja klopka, ki mi je ostala, je tale. Tako da vsi kompletki, ki sem jih pripravila, vsebujejo približno 800 gramov preje. Tako da vedno rajši rečem, bolj da imate doma eno klopko več, če vam karkoli ostane, lahko vrnete, ni problema, kot pa da zmanjka, pa da potem ni na zalogi. Predstavila bi vam rada preje, iz katerih so narejeni kompleti. Number one sem že pokazala. Cozy Wool Sport je ena preja, ki je mešanica volne in akrila. 25% je volne, 75% akrila. Na voljo je bolj takih zemeljskih naravnih odtenkih, za tiste, ki imate radi kaj bolj umirjenega. Je malo tanjša, ampak se zelo lepo dela z nje, lepo se pere. Priporočam. Potem, sploh če bi delali kaj otroškega, kaj tanjšega, še vedno toplega, so kompletki iz preje Baby One. To je tudi anti-peeling akril, dejansko enaka sestava kot pončo moj, ki sem ga delala, le da je tanjša preja, ta ima 250 metrov v eni klapki. Potem sem pripravila kompletke za tiste, ki bi imeli kakšen pončo bolj poletni oziroma pomladni, prehodni, da ni preveč topel. In sicer eni kompletki so iz prej Baby Natural, to je preja, ki se zelo lepo preliva in lahko si naredite pončo iz tega. Ne rabite potem vsakih nekaj vrst menjati, tako kot sem jaz tukaj, ampak samo delate, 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 dokler nimate prave velikosti. Ali pa, če bi radi menjali barvo, so bolj pastelni, umirjeni odtenki na voljo iz preje Baby Natural, enobarvne, in je tudi krasna preja za delo. Prelivajoča tortica, verjetno jo poznate, jersey. Znana je po tem, da imate enkratni preliv barve, se pravi, imate, ne vem, 80 metrov ene barve, ta barva se prekine in je takoj nova barva in nova barva. Tako da za ta pončo bi bilo super, ker bi še vedno dosegli tak efekt kvadratov, le da ni treba vsakih nekaj vrst menjati in vozlati preje. Krasna, debela, prelivajoča preja je preja Soft Wool, tudi je na voljo v kar nekaj odtenkih. Ta je precej debela, 100 gramov ima 100 metrov, 134 metrov, 30% volne vsebuje in bi bila krasna, krasna za pončo. Hitro je narejen, debela preja, topla je, ne pika. Tako. In še zadnja, iz katere so kompletki, to je pa Bambus Sakura. Bambus Sakura je mešanica bambusa in akrila in je res, mislim, da ena izmed najmehkejših prej, kar sem jih sploh v življenju imela v roki. Zelo lepo se dela z njo, kot da bi te en božal. Je malo tanjša, tam za kvačko nekje 3,5, 4 recimo bi rekla, da je realno. Tako da bambus je znan po tem, da po zimi greje, poleti hladi in pač bi nastal iz tega en malo tanjši pončo, ampak zelo, zelo priporočljiv za vse, tudi za otroke. Tako, to je to. Prej sem predstavila. V spletni trgovini si lahko pogledate, kakšni kompletki so pripravljeni. Upam, da so vam kombinacije všeč. Če imate kakršnekoli posebne želje za izdelavo pončota, kakšne druge barve, več preje, manj preje, karkoli, povejte. In vam
vam kmalu na mail sporočim, kdaj se naš izziv začne. Kvačko v roke in se lotimo dela. Hvala vam, adijo.